Hvala. Novinari, civilna družba, nevladne organizacije. To so tri skupine, ki so za zdravo, demokratično družbo neprecenljive. In to so tri skupine, ki so zaradi iskanja resnice in opozarjanja vladajočih na nepravilnosti neprestano pod pritiskom strateških tožb. To je najbolj podel mehanizem represivnih politikov, mimo grede. In zato me veseli, da direktiva vključuje pravne varovalke za zaščito žrtev, da upeljujemo mehanizem za zgodnje zavrnitve takšnih tožb in da končno pozivamo k zbiranju podatkov. Ampak nikakor ne smemo pozabiti, da ta direktiva, čeprav je dobra zakonska osnova, varuje žrtve samo v primeru čezmejnih sodb. Koliko je takšnih, zares še ne vemo. Vemo pa, da je takšnih tožb in sodb znotraj nekaterih držav na stotine. In na nje, žal, ta direktiva očitno ne bo vplivala, čeprav bi prav tam, na začetku, omenjene tri skupine takšno zaščito najbolj potrebovale. Zato pozivam odgovorne in pristojne, naj najdejo rešitev tudi za nje oziroma tudi tam, ker mi v tej hiši, tisti, ki nam je zares mar, smo storili vse, kar smo lahko. Hvala.